Ste vedeli, da se Slovenija ponaša z najmanjšim muzejem na svetu? To je muzej v nekdanjem stražnem stolpu v Vrtojbi na meji z Italijo, ki je kandidiral tudi za vpis v Guinnessovo knjigo rekordov. Nekdani stražni stolp je le eden izmed muzejev, ki ob peš poti in kolesarski stezi med Solkanom in Mirnom pričajo o tem, kako neusmiljeno je po drugi svetovni vojni državna meja zarezala med ljudi. Presekala je domove, dvorišča in celo grobove. Več o tem Mojca Domančič. Pot po mejni črti se vije od Solkana do Mirna. Osrednja točka je ta stražarski stolp, zdaj preurejen v muzej. Pravzaprav najmanjši muzej na svetu, ki je kandidiral tudi za vpis v Guinnessovo knjigo rekordov. Pa je prišel notri? Ja, sporočili so nam, da je sicer najmanjši do zdaj viden muzej, žal pa te kategorije nimajo, tako da ne moramo biti uradno v Guinnessovi knjigi. Ja, notri je precej tesno. Bolj je na vrhu, ko je balkon, sicer pa tudi v originalu vojaki, ko so šli noter, so imeli leste v kotu, ki so v bistvu klini, za dol spustice so imeli pa po sredini vrv napeto. Torej so te stopnice zdaj le olajšanje turistom, vojakom ni bilo tako lagodno? Tako, stopnice so bolj olajšava turistom, da potem vidijo razgled tukaj na Vrtojbensko in Mirensko polje. Razgled tudi do Mirenskega pokopališča, dokoder se vije turistična pot ob meji. Pokopališča, ki ga je bodeča žica dobesedno razdelila na dvoje, kjer je meja sekala grobove, presekala trupla. Mi imamo ten mojega pokojnega tasta, glavo je imel v Italiji pokopan in noge v Sloveniji. Na te absurdne delitve in na vse tiste, ki jim je meja grenila življenje, spominja muzej o pokopališču, urejen v nekdani mrliški vežici. Mirenski muzej spomni se na meje. Obeležje umrlim na meji, obeležje meji, ki je tako zaznamovala te naše kraje. Kako zelo lahko vidite še na tretji muzejski točki na poti, ki spremlja državno ločnico, to je muzej na železniški postaji v Novi Gorici in v njem ena najbolj zgovornih fotografij, ki jo je takoj zatem, ko je meja presekala te kraje, posnel fotograf z italijanske strani. Fotografija prikazuje kravo na meji. Žrla je v Jugoslaviji, iztrebki so bili po Italiji. Da, tudi tako je bilo, ko so Angloameričani 16. septembra 1947 količili novo mejo. Moramo vedeti, da Američani takrat niso bili več veliki podporniki Jugoslavije, ki se je izkazovala za komunistično državo. In zato je Marx zdaj šlo za brezbrižnost, mogoče bi lahko rekli tudi šikaniranje. In meja je prinesla predvsem strah. Ta se najbolj odraža na fotografijah zbranih v stražnem stolpu. V stražarskem stolpu so najbolj povedne te oči, ki so praktično na južni strani stolpa, so obrazi, ki vsakemu kot vojaku in civilistu največ povejo. V stolpu torej fotografije, saj za kaj drugega niti ni prostora. Na železniški postaji pa vse, kar mejo simbolizira. Uniforme, potni listi, prepustnice, mejne table. Meja je pa tudi ljudi jezila, vidimo popackane table, prelepljene table, zbrisane table. Ja, te table so iz leta 90, za 91, po odhodu jugovojske. Pa še ena zanimivost. Železniško postajo je do 90-ih krasila ta rdeča zvezda, potem pa so jo le prebarvali in ji nadeli rep za Božično zvezdo. Še več zgodbam lahko torej prisluhnete ob 6-kilometrski peš ali kolesarski poti ob meji, ne le v muzejih, tudi v pogovorih z domačini. In ti so polni zgodb, tudi o švercu, tihotapljenju prek meje. Prav o tem, o kontrabantu, bi Goriški muzej rad postavil zbirko v eni od zapuščenih mejnih stražnic. Toda država je ne da iz rok.